Aleluja, blagoslavljamo Ljubljano danes. Zdaj se Jezus proslovi, naj se razodane vsakmu srcu. Prišli smo oznanjati ime nad vsakim imenom, ne nobeno religijo, ne noben sistem, ampak odnos in življenje. On je vseh kraljev kralj. To je dar milosti. Ljubezen brez meja. Umrl zame si. Welcome everybody. Dobrodošli vsi. What a beautiful, beautiful day. Koliko lep dan. A beautiful God gave this beautiful day. Čudovit Bog nam je dal čudovit dan. And we're celebrating Easter weekend. In ko praznujemo Veliko noč, Which is why we are here. to je zakaj smo mi tukaj. The gospel is about the death, burial and resurrection of Jesus. Evangelij gre za to, da je Jezus umrl, bil pokopan in vstal od mrtvih. And what that means to us. In kaj to pomeni za nas? What God did for us. Kaj je Bog naredil za nas? It was a demonstration of His love for us. On je prikazal svojo ljubezen za nas. Jesus died on the cross. Jezus je umrl na križu. Paid the price. On je plačal For ceno all of our sins. za vse naše grehe. Past, present and future. Pretekle, sedanje in prihodnje. And then He was buried. In potem je bil pokopan. And then He was In resurrected potem je vstal, to prove He was God. zato da je dokazal, da je To Bog, fulfill da je prophecy izpolnil proroštva, that He was the Son of da je God. on Božji sin. And He's alive today. In on je danes živ. And He lives in many of our In on hearts. živi v naših srcih, mnogih od nas tukaj. And He's instructed us to come and tell you this good In news. on nam je dal naročilo, da gremo in še vam povemo dobro novico. God is a good God. Bog je dober Bog. And in Psalm chapter 34 verse 8, V Psalmu 34:8 God says this. Bog pravi tole. He says, taste and see On pravi, okusi in videl boš, that the Lord is da good. je Gospod dober. Blessed is the man that trusts in Him. Blagor človeku, ki zaupa vanj. God knows Bog ve, you will not trust Him da mu ti ne boš zaupal, until you are convinced dokler nisi prepričan, that He is a good da je God. on dober Bog. And He is a good God. In on je dober Bog. Jesus said, Jezus je rekel, when you see ko me, vidite mene, you see the Father. vidite očeta. Everything that Jesus did Vse, karkoli Jezus naredil, represented what was in the heart of His Father. predstavlja to, kar je bilo v srcu Boga očeta. He healed because His Father is a healer. On je ozdravljal, zato ker njegov oče ozdravitelj. Takrat ni bilo nikoli več isto. Izpolnil moje srce z radostjo, z mirom, z ljubeznijo. In že 25 let mi vsak dan pomaga v življenju. Me vodi skozi svojo besedo, me vodi po svetem duhu. Izpolnil, izljuje svoje srce, izljuje svojo ljubezen v moje srce po svetem duhu. Tako da je to čudovito življenje in danes nisi naključno tukaj
Bog te ljubi, Bog želi imeti odnos s tabo, On te želi vzdraviti in ti da mir v srce. Jaz vem, kako je, če te pritiskajo stvari nate, kako je, če slabe misli se ti podijo po glavi, ampak skozi vse to ti Bog hoče dati mir. Mir, ki veš v svojem srcu, da si Božji otrok, da ti je odpuščeno, da zdaj lahko živiš tukaj na svetu, zato, kar je On namenil zate, da živiš. Ker vsakega izmed nas, tudi tebe, je izbral, da dobra dela delaš v življenju, da je tvoje življenje, da ima pomen, da ima namen in nikoli ni prepozno. Nikoli ni prepozno zate. Jaz sem dala svoje življenje Bogu, ker sem njegov otrok, da se lahko obrneš k njemu, k svojemu očetu in mu rečeš: Očka, hočem vse, kar imaš ti zame, hočem vse, kar si ti namenil zame in hočem te poznati vsak dan v življenju. Tako da, ja, bom pa povedala. Tako da, ostanite še naprej z nami. Hvala. Kdorkoli, če bi radi še več zvedeli, tukaj imamo zastonj literaturo, traktat, letak, lahko stopaš v kontakt z nami, če rabiš molitev za kjerokoli stvar, osvobojenje, ozdravljenje, če bi rad sprejel Jezusa. Mi smo tukaj, da ti služimo, da molimo zate, ker te ima Bog ful rad in hočemo ti služiti, karkoli. Samo da prideš v spoznanje te ljubezni, s katero te je Bog sprejel. Haleluja. Slava Jezusu! Jezus je živ in živi danes in za vekomaj. On je našel rešitev in tudi želi, da bo tvoj rešitev. On je dal svoje življenje na križu, da bi plačal ceno za greh, da bi nam dal življenje, ne večno življenje. Jezus Krist, Božji sin. In Bog tako ljubil svetu, da je dal svojega edinorojenega sina, da bi na naši strani, na naši mestu umrl na križu, ampak v tretji dan je obuju, je živel za vekomaj. Jezus Kristu, naš Gospod, naš rešitelj. On nam da mir, večno življenje, veselje, radost, moč. In v imenu Jezusa Kristusa je moč v imenu Jezusa, da ozdravi, da osvobodi, da nam da radost, da živimo naše življenje, ovo ljubezen. Aleluja. Pojdite s nami, govori s nami, bomo moliti zate. Bomo molili zate, da Gospod te ozdravi, te da radost, te da mir in te da veselje. In molimo, da ta mesto, ta država bo popolno blagoslovljena v imenu Jezusa Kristusa. Aleluja, Bog te ljubi. Amen. He was empty on the Se je inside. zavedal, da je znotraj sebe prazen. Even on a beautiful day like today, you can be empty on the Celo inside. na tak čudovit dan, kot je ta danes, si lahko znotraj sebe prazen. No one else may notice how empty you are, Mogoče nihče drug tega ne opazi, kako si prazen, but you do. ampak ti opaziš. And none of the things that you have in the world can fill that In hole. nič na tem svetu ne more napolniti te luknje. See, that person was me, Ta oseba sem bil jaz. making all kinds of money.
Veliko sem zaslužil, and yet empty on the ampak inside. znotraj sem bil prazen. So much so I cried out to God. Tako zelo sem bil prazen, da sem klical Boga. I didn't even know if God would hear me. Čeprav nisem vedel, me bo sploh slišal. But when I cried out to him, Ampak ko sem klical k njemu, I said, God, if this is all there is to life, sem rekel, Bog, če to vse, kar je v tem življenju, it sucks. potem je za nič. And within 2 days, God spoke to me. In v 2 dnevih mi je Bog govoril. Totally surprised me. Totalno me je presenetil. He spoke to my heart. Govoril je v moje srce. And I found some people who knew In Jesus. spoznal sem ljudi, ki so poznali Jezusa. I had heard about Jesus. Slišal sem o Jezusu. I didn't even know if he was real or not. Sploh nisem vedel, je on resničen ali ne. But as I opened my heart Ampak up ko to the sem gospel of Jesus ko sem Christ, odprl svoje srce za evangelij Jezusa Kristusa, I realized that what I was looking for sem se zavedal, da to, kar jaz was what iščem, he was offering. je to, kar on ponuja. Acceptance, Sprejetje, peace, mir, love, ljubezen, grace, milost, but most of all, hope. ampak bolj kot vse, upanje. Because I had run out of hope. Ker mene zmanjkalo upanja. And he had given me hope. In on mi je dal upanje. And when I responded to him, In ko sem odgovoril njemu, my life had direction for it. je moje življenje dobilo usmeritev. All the money I had did not give me direction. Ves denar mi ni mogel dati usmeritve. The money actually gave me headaches. V bistvu mi je denar dal samo glavobole. But God gave me direction. Ampak Bog mi je dal usmeritev. And I want to tell you today, Jesus is offering Rad the bi ti same thing danes to any one of rekel, da us. Jezus to ponuja vsakomur od nas. You can walk around with a smile on your face Lahko hodiš naokoli z velikim nasmehom, and be crying on the inside. znotraj sebe pa jočeš. But Jesus wants to fill that Ampak Jezus hole. hoče izpolniti to luknjo. He knows who you are. On ve, kdo si ti. He knew who I On was. ve, kdo sem jaz. I didn't have to answer a list of questions. Meni ni bilo treba odgovoriti celega seznama vprašanj. He already knew my faults. On je že poznal moje napake. He already knew my shortcomings. On je poznal vse moje grehe. But he offered me hope. Ampak on mi je ponudil upanje. And that's why we're here today, to In offer zato you smo mi hope. tukaj, da ti ponudimo upanje. You can walk around and enjoy the Da day. lahko hodiš naokoli, uživaš v lepem dnevu. But listen to the inside of your Ampak heart. posluš notranjost svojega srca. If you feel lost, Če se počutiš izgubljenega, if you feel hopeless, če se počutiš brez I upanja, want to tell you personally naj ti osebno povem, that Jesus will really meet you where you da are. se bo Jezus srečal s tabo tam, kjer si. He'll offer you something you've never On ti been bo offered. ponudil nekaj, kar še nisi doživel. He'll offer you hope. Ponudil ti bo upanje, He'll offer you peace. ponudil ti bo mir. He'll offer you life. On ti bo ponudil življenje. It doesn't matter where you come from. Ne glede na to, iz kje prihajaš, You just need to come to Him. moraš samo priti k njemu. We want to invite you if you want prayer. Radi bi te povabili, če rabiš molitev. Hello. Julia. I came to Slovenia from the USA Jaz sem v Slovenijo prišel iz Združenih držav Amerike, because God gave me a vision of Slovenia. ker mi je Bog dal vizijo Slovenije. He showed me a country full of people that He loves. Pokazal mi je deželo polno ljudi, ki jih ljubi. And He told me to tell the Slovenian people 4 things. In mi je povedal, naj rečem Slovencem 4 stvari. Number 1, Na prvem mestu, God loves you very much. Bog te ljubi zelo močno. He loves you with all of His heart. Ljubi te z vsem svojim srcem. And He wants to know you to know that in your heart. In želi, da ti to veš v svojem srcu. Now, I flew 6,000 miles to get here. Jaz sem letel 9000 km, da sem prišel sem, So I had to be very serious about doing this. tako da moram biti zelo resen glede tega, kar delam. Number 2, Na drugem mestu, God has a plan for your life. Bog ima načrt za tvoje življenje He wants to show you that plan. in želi ti pokazati ta načrt. You're not just some amoeba that came out of the water. You're a human being that came out of God's heart. Nisi samo ena ameba, ki je prišla iz vode, ampak si človeško bitje, ki je prišlo iz Božjega srca. Number 3, Na tretjem mestu, Jesus Christ is the way to God's heart. Jezus Kristus je pot do Božjega srca. He wants you to ask Him to be your Savior. In on želi, da prosiš njega, da te odreši. And you will be
reunited or reconnected with God. In boš znova združen in povezan z Bogom. You know inside of yourself, Ti veš znotraj sebe, down in your heart, v svojemu srcu, whether you are connected with God or not. če si povezan z Bogom ali ne. You just look inside and you can know. Samo pogledaš navznoter in veš. Don't ignore that. Ne ignorirati tega. I did that for a lot of years. Jaz sem veliko let to delal, Finally humbled myself ampak končno sem se ponižal. and I said, Jesus, if you're real, In sem rekel, Jezus, če si if you are the resničen, Son of God, če si ti Božji sin, if you died for me on a če cross, si umrl zame na križu, I want you to show me how that you are real. želim, da mi pokažeš, kako si resničen. And he did. In je, Number 4, na 4. mestu, you have to receive him personally. moraš ga sprejeti osebno. You cannot do it through a church Ne moreš tega narediti preko cerkve or some organization, ali neke organizacije, but by your heart connecting to God's heart. ampak tako, da se tvoje srce poveže z Božjim srcem. And you can have it happen today if you want. In lahko se to ti zgodi že danes, če hočeš. Just come on up and see me. Samo pridi do mene in se vidva. It's not hard. Ni težko, It's very easy. zelo lahko je. It takes your humble heart Potrebno je tvoje ponižno srce, connecting to God's loving heart. ki se poveže z Božjo ljubeznijo, z Božjim ljubečim srcem. And I can guarantee you, In lahko ti zagotovim, your life will dramatically change da se bo tvoje življenje dramatično For the spremenilo. Na boljše, for the good. za dobro. You will experience the goodness of God. Izkusil boš Božjo dobroto. And I came all the way over here to tell you that. In jaz sem šel vso to dolgo pot, da vam to povem. Thank you for listening. Hvala, da ste poslušali. Če želite slišati še kaj več, lahko pridete sem do nas, lahko tudi molimo za vas. Tamle na štantu lahko dobite brezplačno literaturo, ker lahko še kaj več zveste o Jezusu, kako vam hoče pomagati v vašem življenju. Ne da molimo za žito, ampak da smo v žitu. Da smo v žitu, ja, razumem. Zdaj sem razumela. V tistem, ja, Zdaj da tukaj, mi ne? smo zdaj, ne jutr. Enkrat, nekoč, Jutri ni, nebesi. danes, Ne, zdaj. kakor v nebesih, tako srečo. A res? A ja, ste že večkrat prišli? Nisem vedel, da ste pa mami. Ful dobro. A ste tudi že sprejeli Jezusa tako? Že? A res? A ste se krstili? Ja. Wow, a tam v Šentjurju? A na Vranskem? V Šentjurju, v bazenu? Pa sem bil pozdraven, ja. Pa smo se pa res že srečali. A pa se te tako kaj življenje spremenil? Oje, Odkar recimo slediš jaz sem bil Božji besedi, pa tako. Se ti kaj spreminja v življenju? Se ti že kaj tako? Ja. Se dogaja kaj? Se bolj dogaja, Vse bolj? bolj pristno dogaja vse. Bolj pristno je vse. Ja. Zanimivo je. Ker je tako vse zmasakriran danes, ne? To pa res. Ne veš, je. kam bi dal. Ja, Ne veš, kam bi dal. ni stabilnosti, ne? Edino Bogu je stabilnost, ne? Ja, The best, ne? tako je. Ja, se piše, Jezus je skala. Ja, So ji zidarji zavrgali. Je postal temeljna skala. je to res. A ne da? Je. Nič ni nemogoče zate. Zakaj? Ker te Bog ful ljubi. Kako veš, da te Bog ljubi? Poglej, kaj je naredil zate. Dal je svojega sina, haleluja. Jaz imam 2 sina. En je na bobnih, en pa na kameri. Ampak niti enega ne bi dal za nobenega od vas. Nikoli noben oče ne bi svojega sina dal za drugega človeka. Bog je toliko ljubil tebe, da je dal vse, kar ima. Dal je edinorojenega sina, da se ti ne bi pogubil. On je plačal kazen za tvoj greh, ker greh ne more obstati v Božji prisotnosti. Je on sam postal človek, vzel ves tvoj greh nase, vse tvoje bolezni, vse tvoje osamljenosti, prekletstvo, depresije, vse je vzel nase, šel na križ. In tudi ne moreš si zaslužiti, da bi te imel Bog rad. On te ima že rad, haleluja. Vse, kar lahko narediš, če bi rad Bogu ugajal, da mu verjameš, haleluja, da rečeš, pridi v moje življenje, haleluja.
bo tvoj rešitelj, bo tvoj gospodar. In tisti trenutek, ko sprejmeš Jezusa, se bo tvoj duh na novo rodil, začel boš slišati Božji glas, tvoja vest bo oživela, tvoj življenje bo dobil smisel, haleluja. Če rabaš danes Jezusa, mol to molitev z mano, haleluja. Molitev je pogovor z Bogom. Reč Jezus, jaz te rabim, haleluja. Moram te spoznati. Priznavati, da sem grešnik, da se ne more sam rešiti. Ampak danes verjamem, da si ti umrl zame na križu. In verjamem, da si tretji dan vstal od mrtvih. Prid zdaj ti v moje srce, haleluja. Bo ti moj rešitelj in moj Gospod, haleluja. Predajam ti svoj mizeren življenje, da dobim Božje življenje, haleluja. Izpolni me svetim duhom, haleluja. Jezus je živ, haleluja.